Generally speaking, why do Slovenians that live abroad seem to assimilate more into the host country's culture than, say, people of Croatian or Serbian heritage? Do Slovenians have an inferiority complex? Ne. Jaz bi prej rekla, da imamo Slovenci večvrednostni kompleks. Jaz mislim, da je mit o manjvrednosti, inferiornosti, smo si ga zmislili, zato da se lahko opravičujemo, ker smo diskriminatorni do drugih. Osebno sem enkrat zgodovinarjem rekla, da mi bodo težko dokazovali, da se tako milijon ljudi, samo milijon nas je bilo še, ne vem, 50 let nazaj v pesmi, ne? Majhna skupnost na prepihu etničnosti in vojn. Meni bodo težko, me bodo prepričali, da se lahko tako majhna skupnost, kot smo Slovenci bili, na tako intenzivno prepihnem prostoru obdrži z manjvrednostnim kompleksom. Noben me ne bo prepričal. Jaz mislim, da je bil večvrednostni kompleks tisti, ki je tej skupnosti omogočil, da se je obdržala na tak ali drugačen način. In ta večvrednostni kompleks ni preobražen manjvrednostni. Ker če imamo po eni strani po defaultu lahko manjvrednostni kompleks, kar tako, imamo tudi večvrednostni kompleks lahko. In jaz mislim, da Slovenci imamo nekje globoko v sebi večvrednostni kompleks. To govorijo tudi šale, vici, kjer pravzaprav spoštljivo Slovenci gledamo samo na Nemce in Američane. Na Američane zato, ker so nam zelo pomagali. Na Nemce pa bolj v smislu, da smo si podobni. Ne, da jih imamo za zelo drugačne. Bolj v tem smislu, da rečemo, saj smo bili dolgo del. Tako da jaz mislim, da če zares mi ljudje imamo določene posameznike, ki imajo težavo z manjvrednostnim kompleksom. Imamo tudi mite o tem, da imamo manjvrednostni kompleks in radi jih uporabljamo, kadar opravičujemo svoje diskriminatorne drže do manjšin. Mislim pa, da to so bolj izgovori kot resnica. Mislim, da je vprašanje prav zastavljeno, ker samo zgleda tako. Zgleda, da se Slovenci asimiliramo, ampak čisto zares se ne. Da se ne asimiliramo, dokazujejo avstralska in ameriška okolja, kjer pravzaprav potomci mešanih zakonov, kjer imajo v rodu mogoče celo 3, 4, 5 etničnosti, ohranjajo spomin tudi na slovenske korenine. Navidezno to deluje zato, ker mi svoje etničnosti ne živimo politično. Kar pomeni, da je ne izpostavljamo v javnem prostoru. Nam ni pomembno, da v političnih strankah razlagamo slovenskost. In to se potem kaže tudi v večinskih okoljih, kjer se potem v večinski prostor Slovenci hitro se naučimo tujega jezika, ker spoštujemo tudi kulture okolja, kamor se preselimo, smo ambiciozni in hočemo profesionalno napredovati. Če hočemo to doseči, se moramo nujno naučiti jezik večine, smo dialoški, svoje slovenstvo pa pravzaprav živimo v privatnem krogu družine in pol privatnem, pol javnem krogu društvenega življenja, kjer se pravzaprav živi to kulturo slovenstva in to nam zadostuje. In čisto zares, Slovenci smo znani po tem, da nismo bili vojaki. Mi smo se vedno borili s peresom in pesmijo. In pravzaprav svojo pesem gojimo v ožjih krogih in jo potem promoviramo tudi v širši krog, mogoče skozi prevode. Tako da jaz bi prej rekla, da živimo slovenstvo na način, ki je zelo drugačen od načina, kot ga doživljajo Hrvati in Srbi, da ga veliko manj politiziramo in zato zgleda, da se asimiliramo, pa čisto zares mislim, da se ne. Similar type of question. Today, because of financial difficulties that Slovenia is in, there are young Slovenians migrating to Australia, but they are seldom seen at Slovenian community functions. On the other hand, Serbian migrants are seen at their community events. Do you think these new Slovenian migrants distance themselves from the Slovenian community?
Ja, ne vem, zakaj se sicer distancirajo, lahko bi ugibali. Jaz mislim, da pravzaprav en odgovor je v razlikah med starejšimi in mlajšimi generacijami, ki se tudi v Sloveniji pojavljajo. To je, pri nas mislim, da je ta generacijski konflikt, mogoče tudi zaradi avtoritarnosti, ki jo imamo v mentaliteti, ko vzgajamo otroke, v naši kulturi zelo prisoten, ker samo skozi ta konflikt se lahko mladi rešijo staršev. Puberteta pri nas ni samo proces odraščanja mladih, ampak je proces spoznavanja starih, da morajo otroci oditi in zaživeti po svoje. In ko to prestavimo v tujino, se ta konflikt mogoče še majčkeno bolj izostri. Ko dobite vi potem mlado generacijo, ki odide v tujino, svoje slovenstvo živi na drugačen način in zdaj imate že te virtualne povezave, kjer po moje tem ljudem te povezave zadostujejo. Jim zadostujejo. Tudi ko se z njimi pogovarjaš, to pravzaprav ne pomeni, da niso več Slovenci. Samo ne potrebujejo, da bi jim to slovenstvo širša skupnost potrjevala. In slovenstvo živijo zelo drugače, kot ga živijo te skupnosti, ki so povezane s slovenskimi društvi. Ne vem, če sem pravzaprav odgovorila na vprašanje, ampak nekako bi rekla, da pravzaprav so naše mlade generacije, ki odhajajo v Avstralijo, veliko bolj podobne avstralski mladini, kot pa slovenskim starejšim generacijam. Tako da bi se lahko pravzaprav spet vprašala, kaj slovenska kultura je. A je to, da starejša generacija govori slovensko in mlada govori slovensko, tisto, kar dela slovensko kulturo, ali je bolj slovensko način življenja, potem mlade generacije so bliže avstralskim mladim. Kaj zdaj je kultura? To so ti izmuzljivi analitični pojmi, ki pravzaprav v praksi nam uidejo z rok. For a number of years, Australians suffered an inferiority complex, particularly against fellow English-speaking countries like England and the United States. Everything from these countries was perceived to be better and more desirable. It was not until Australians were successful in those countries, like music, film, sports, that the so-called Australian cultural cringe diminished. How do you see the situation here in Slovenia? Do Slovenians perceive foreign culture as better and more desirable than that produced in Slovenia? Ja, zdaj smo svet pri inferiornem občutku. Jaz mislim, da se je inferiorni občutek pri Slovencih po svetu pojavil v okoljih, kjer je večinska družba dopovedovala tem ljudem, da so manj razviti. V okoljih, kjer smo bili pa mi del bolj razvitih, je pa pravzaprav, recimo, če svet govori o Latinski Ameriki, so pa tarče diskriminacije drugi ljudje. In če gremo diskurzivno analizirati slovenske časopise, ki so bili pisani v prostoru Latinske Amerike, bi lahko dokazali, da so v teh okoljih Slovenci tudi delno podvrženi rasizmu, ne samo nacionalizmu, kjer se imamo za bolj razvite. V okolju avstralskem pa smo Slovenci pač srednji Evropejci, ki je po evropskem, evrocentričnem rasizmu in nacionalizmu razglašen za malo manj razvitega kot zahodnoevropski in je pravzaprav ta občutek inferiornosti bil mogoče priseljencem usiljen v okolju, v katerem so se znašali. Zdaj, v Sloveniji jaz ne bi rekla, da je vse tuje razglašeno za bolj razvito. Bi povezala z unim vprašanjem, ki sva ga prej imela. Jaz bi rekla, da če je kaj razglašeno za boljše, je to anglosaksonskega izvora ali pa nemškega, ne, anglosaksonskega, ampak v tem smo si po moje podobni z vsemi drugimi sredinami po svetu in je pravzaprav to že vezano z globalizacijo bolj kot z samo inferiornostjo slovenstva. How do you see Slovenia in the year 2020 and what impact will that have on Slovenian identity?
Mislim, da pravzaprav o tem nisem razmišljala. Prav gotovo bo slovenstvo zelo drugačno od današnjega. Ker če ne bo, bomo izumrli. Če bomo skušali slovenstvo spraviti v rezervate, se šli reinvencijo tradicije, ne? Se spravili, slovenstvo je tole in takšno bo ostalo, potem kultura ne bo več dinamična. Kultura je dinamični proces in se mora spreminjati. In dokler sredina, ki se na neko kulturo veže, dovoli, da je ta kultura odprta, dinamična, toliko časa se stvari spreminjajo in ja, čez 100 let prav gotovo Slovenci tukaj bomo pa tako drugačni, bodo tako drugačni od nas, kot smo mi drugačni od 19. stoletja. Ker če bi primerjali sedanjost z 20. in 19. stoletjem, bi prav gotovo našli številne razlike. Pa še vedno pravimo, da vse to je slovenstvo od 16. stoletja naprej. Se pravi, kultura ne sme biti konzervirana. Kultura je kontekstualna, je proces. In takoj, ko jo skušaš spraviti v nek kalup, jo obsodiš na to, da jo in ne dovoliš več, da živi. Jo pravzaprav obsodiš na smrt. I am interested in your point of view on the following. If Slovenia was given the rights to stage the next Summer Olympic Games, and you were appointed the artistic director of the opening ceremony, what elements and characteristics of Slovenia would you include to show the billions of people watching on television screens around the world that this is Slovenia? Wow, dobro vprašanje. Glede na to, da jaz mislim, da je slovenstvo pejzaž, da je mozaik, ne? Pa če bi samo jaz odločila, ne pa močne politične strukture, mislim, da pravzaprav bi slovenstvo predstavljala v smislu najširšega slovenskega kulturnega prostora, kot ga jaz razumem. To je vsaj v tej troperesni detelci ali pa štiriperesni detelci. Se pravi, slovenstvo znotraj meja države Slovenije v vsej svoji heterogenosti, ne večinsko etnično slovensko, ampak v pestrosti, ki jo dajejo tudi manjšine, vključno z priseljenskimi manjšinami, ki seže potem preko meja Slovenije v onkraj življenja Slovencev po svetu. In glede na to, da Slovenci so vse posod po svet, bi pravzaprav ta ceremonija bila lahko zelo, zelo dolga. In mislim, da pravzaprav prav primeri življenja Slovencev po svetu, ki svoj način življenja, slovenske identitete že zelo dobro konstruirajo z multiplimi izzivi okolja, kjer živijo tudi na simbolnih ravneh, ko imate potem v njihovih grbih različne simbole sestavljene. Jaz mislim, da to je pot, ki bi pravzaprav lahko Sloveniji kazala, kako skozi heterogenost in bogastvo lahko veliko bolj sigurno preživiš in ohraniš svoje bogastvo, kot pa skozi zapiranje. Jaz bi šla v to smer. Marina Luksic-Hacin, thank you very much for the interview, and we look forward to seeing you sometime in Australia. Najlepša hvala, z veseljem in najlepša hvala, da ste si vzeli čas in za vabilo.